Vaše novo vozilo Zoe stekali na bolanskem drogu zagotavlja varno vožnjo. Omogočajo spreminjanje nastavitev ali klicanje, medtem ko z očmi neprestano spremljate dogajanje na cesti. Na levi strani volana sta stikali regulatorja hitrosti in omejevalnika hitrosti. Če želite vklopiti ali sklopiti omejevalnik hitrosti, pritisnite to stikalo. Če želite vklopiti ali sklopiti regulator hitrosti, pritisnite tega. To stikalo poveča nastavljeno ali potovalno hitrost. To stikalo jo zmanjša. Pomembno, če želite spremeniti hitrost v korakih po 2 km na uro, pritisnite stikalo. Če jo želite spremeniti v korakih po 10 km na uro, pa ga pritisnite in pridržite. Stikalo z oznako O preklopi funkcijo omejevalnika hitrosti in regulatorja hitrosti v stanje pripravljenosti. Na desni strani volana so stikala za prostoročno telefoniranje in vklop določenih funkcij za pomoč pri vožnji prek potovalnega računalnika. S funkcijo prostoročnega telefoniranja lahko odgovorite na klic ali ga prekinete tako, da pritisnete to stikalo. Ta gumb na kratko pritisnite, da vklopite glasovno prepoznavanje. Za izklop ga pritisnite in pridržite. Ko je glasovno prepoznavanje vklopljeno, upoštevajte audiovizualna navodila, ki jih zagotavljata sistem in zaslon. Multimedijske funkcije ali telefon lahko torej uporabljate, ko imate obe roki na volanu. To stikalo pritisnite za prikaz informacij na instrumentni plošči. Ta stikala uporabite za pomikanje po informacijah o potovalnem računalniku in meniju za prilagajanje nastavitev vozila. Pomembno, za ponastavitev vrednosti na instrumentni plošči pritisnite in pridržite enega od teh gumbov. Na koncu pritisnite gumb v redu, da potrdite izbiro.